O, telefonu spet zmanjkuje energije. Kje je kakšna vtičnica? Še dobro, da imam dostop do elektrike. Povsod. Energija je pomembna. Če tega ne ugotoviš prej, ti je jasno, ko ti je zmanjka. Na telefonu, v avtomobilu ali v telesu. Naše telesne baterije sicer napolnimo s hrano. In počitkom. Naše naprave pa potrebujejo druge vire. Prav o virih in porabi energije ter kaj določa cene bomo govorili v današnjem videu. In ker vemo, da ste tudi vi zelo radovedna bitja, imate priložnost, da zastavite kakšno vprašanje na družbenih omrežjih društva Enlight. Medtem, ko čakamo na vaše odzive, pa samo nekaj dejstev o tem, zakaj porabimo največ energije v naših gospodinjstvih. Prvič. Naše položnice kažejo, da s plačilom energentov ne plačujemo zgolj porabe energenta, denimo elektrike ali plina, ampak plačujemo tudi druge stroške. Približno tretjina cene je poraba, dve tretjini pa predstavljata omrežnina in dodatke ter dajatve in prispevki, ki jih predpiše država. Torej so vnaprej določeni. Drugič. Naša gospodinjstva so zelo odvisna od električne energije. Skoraj tretjino je porabimo za to, da nam je toplo in da naše dnevno tuširanje ni tako šokantno za telo kot skok v morje 1. januarja. Malo več kot tretjino energije potrebujejo gospodinjske naprave, recimo klima, sesalec, pralni stroj in kar je še teh strojev, ki se nam jih večino časa zares ne da uporabljati. Za kuhanje in pomivanje gre 12% električne energije, za hlajenje hrane in pijače približno 9%, zato, da vidimo tudi, ko sonce zaide, pa porabimo približno enako energije kot za uporabo računalnikov in televizije. Kaj je nauk te statistike? Nauk je, da za prihranek nima smisla samo ugašati luči, če je v stanovanju savna, ker za ogrevanje prostorov in pripravo tople vode v naših domovih porabimo od 8 do 9-krat več električne energije kot za osvetlitev. Sicer je dobro, da smo z energijo varčni in ugasnemo luči, ko jih ne potrebujemo, ampak bistveno več bomo prihranili, če bomo znižali temperaturo ogrevanja v prostorih. Vedno se moramo torej vprašati, koliko lahko s posameznim ukrepom dejansko prihranimo. Preveriti moramo številke. Enako količino energije, kot je prihranimo z izklopom polnilca za en dan, denimo porabite v desetinki sekunde vožnje z avtomobilom. Bodimo torej pri načrtovanju in izvajanju ukrepov varčne rabe energije pozorni na to, kaj ukrep dejansko na podlagi številk pomeni. Zdaj pa je čas, da energijo usmerimo v vaša vprašanja. Tokrat so jih prispevali člani mladinske sekcije Društva za Združene narode za Slovenijo. Zdravo, sem Ana in moje vprašanje se glasi, kaj sploh vpliva na cene energije? Hvala. Odgovor na to vprašanje gotovo pozna redni profesor dr. Jožef Damjan. Pozdravljeni. Lepo zdrav, pozdravljeni. Na cene energije, ki jo trudno uporabljamo, seveda pliva predvsem po eni strani seveda sama poraba, povpraševanje, na drugi strani pa seveda vsi ti šoki, ki se dogajajo v svetovnem gospodarstvu, tako zaradi politični šoki, kot pa seveda tudi to, da nekatere države imajo neuravnotežene bilance proizvodnje energije in morajo seveda v določenih obdobjih povpraševati po energiji bistveno več in to seveda pliva potem na borzne cene, po katerih države kupujejo energijo. Na kaj moramo biti torej pozorni, da bo v prihodnosti cena elektrike dostopna in si jo bomo lahko privoščili? Pri načrtovanju energetskega sistema Slovenije moramo upoštevati več kriterijev, več ciljev. En cilj je predvsem to, da moramo zagotoviti zanesljivo dobavo energije vsem slovenskim odjemalcem. Drugič, moramo zadostiti tudi vsem okoljskim ciljem, se pravi glede zniževanja izpustov CO2. Moramo zadostiti tudi ciljem biodiverzitete, da ne uničimo naše okolje. Na drugi strani pa moramo seveda zadostiti tudi temu, ne, da bomo energetsko samooskrbni, spravi, da bomo imeli dovolj energije, da ne bomo preveč uvozno odvisni, ker s tem bi se i strateško preveč izpostavili. Hkrati seveda moramo zagotoviti tudi nizke cene energije za slovensko gospodarstvo in pa seveda slovenska gospodinjstva in to ta energetski koncept, ki smo ga pripravili v okviru SAD-u tudi omogoča, se pravi, je z ekonomske oblike izvedljiv, zagotavlja dolgoročno nizke cene električne energije za slovensko gospodarstvo, hkrati pa omogoča Sloveniji strateško neodvisnost in pa zanesljivo skrbo z energijo. Najlepše hvala. Hvala.
Ko gredo cene preveč navzgor, navadno vmes poseže država z zamrznitvijo cen ali uporabo strateških rezerv. Če ni energije po primerni ceni, namreč zelo trpijo odjemalci. Torej, vsi mi. Tudi mladi in zdaj se nam s vprašanjem že oglaša eden od članov mladinske sekcije Društva za Združene narode za Slovenijo. Lep pozdrav, sem Anže Medižovec in zanima me, koliko energije potrebujemo v Sloveniji, ki jo dobimo in kako jo porabimo. Statistike ne pozna nihče bolje kot Statistični urad Republike Slovenije, kjer za številke in njihovo interpretacijo skrbi tudi namestnica generalnega direktorja. Mojca, pozdravljeni še enkrat, veliko o energiji ste nam že povedali, zdaj pa nas zanima, kje dobimo in kako porabimo energijo v Sloveniji. V Sloveniji smo v letu 2021 proizvedli 143 petadžulov primarne energije, kar je zadoščalo za 53% domačih potreb. Ostalih 47% je bilo uvoženo. Pri oskrbi z naftnimi proizvodi in zemeljskim plinom je Slovenija v celoti odvisna od uvoza. Medtem ko je uvoženi premog v letu 2021 pokril 11% slovenskih potreb po premogu. Torej je bila uvozna odvisnost Slovenije v letu 2021 47%. Največ energije v Sloveniji je bilo v letu 2021 porabljeno v prometu, kar 37%, 27% je bila na drugem mestu industrija, s 24% so sledila gospodinstva in z 12% deležem ostali. Nekaj več kot polovico energije porabljene v industriji je bilo porabljeno v štirih energetsko najbolj intenzivnih dejavnostih. Proizvodnja papirja in izdelkov iz papirja, proizvodnja kemikalij in kemičnih izdelkov, proizvodnja nekovinskih mineralnih izdelkov in proizvodnja kovin. Gospodinstva so največ energije porabile za ogrevanje, kar 65%, med energenti pa so prevladovala lesna goriva z 39%. Najlepše hvala. Hvala, Neža. Se vidimo, na svidenje. Največ energije torej porabimo za promet, o katerem smo v naših videih že govorili, kar priklikaj si jih. Na drugem mestu pa je že industrija, šele na tretjem mestu so gospodinjstva. Gospodarska rast torej pomembno vpliva na porabo energije. To pa na naše okolje, kar lahko preprosto vidimo na En-ROAD simulatorju, ki je sicer globalni kalkulator, tako da podatki zajemajo ves svet. A vidite, kako se spreminja dvig temperature, če zmanjšamo ekonomsko rast? Če želimo ohraniti enako gospodarsko rast in znižati dvig temperature, pa je treba sprejeti določene ukrepe. To so defosilizacije energetskega sektorja, pri električni energiji to pomeni več uporabe obnovljivih virov energije in jedrske energije. Pri industrijskih procesih pa je treba zmanjšati porabo zemeljskega plina, ki ga večina industrije rabi za visokotemperaturne procese. Treba je tudi povečati energetsko učinkovitost procesov ter elektrificirati industrijo. Slovenska industrija je v energetsko učinkovitost že vložila veliko napora in sredstev. Vse našteto pa kaže, da je treba pri načrtovanju energetske politike upoštevati industrijo. Sploh, ker je Slovenija bolj industrializirana kot druge evropske države. Trenutno so gospodarske razmere močno pod vplivom geopolitičnih. Vojna v Ukrajini in vseh posledic, ki so povezane s tem, zlasti na segmentu energetike. Konec leta 2022 se je gospodarska rast upočasnila, letos naj bi se spustila pod 2%, v Evropski uniji malo nad nič. Recesija za zdaj še ni predvidena. A s časoma se bodo tudi v industriji stvari spremenile na bolje. Kaj to pomeni za področje energetike? Magistrica Maja Bednaš, povejte nam vi. Morda v kakšnem četrtletju res padec aktivnosti, sicer pa zelo nizke rasti. Na srednji rok se pa, seveda pod predpostavko neke stabilizacije razmer, se pa pričakuje v Sloveniji nekje gospodarska rast med 2-3%. Zdaj za rabo energije, kaj to pomeni? Pomembna je sama struktura rasti, kako energetsko intenzivne so te industrije in kar opažamo, v zadnjih letih v Sloveniji in tudi v Evropski uniji je, da se povečuje energetska produktivnost, z drugimi besedami, da se raba energije na enoto bruto domačega proizvoda zmanjšuje
In to je tisti pomemben element, kateremu mora slediti pač tudi gospodarski razvoj, se pravi usmerjati ukrepe, tudi vire financiranja v tiste dejavnosti, ki so energetsko bolj učinkovite, ker s tem pride do tako imenovanega razklopa manjše rabe energije oziroma više rasti bruto domačega proizvoda, kot je raba energije. Hvala in vse lepo. Hvala tudi vam. Tveganje oskrbe z energijo pa lahko zmanjšamo s tem, da imamo lastno proizvodnjo energije. V Sloveniji imamo to možnost na področju proizvodnje električne energije iz nizkoogljičnih virov energije, kot so hidro- in jedrske elektrarne. Zanesemo se lahko tudi na sonce in veter. Daniel Levičar, predsednik strateškega sveta Gospodarske zbornice Slovenija za energetski prehod in poslovni direktor Gen Energije, pa pravi, da bi se lahko uvozne odvisnosti na področju elektroenergetike rešili do leta 2035. Če ne verjamete, poglejte še video o industriji in energiji, ki smo ga pripravili. Ponovimo pomembna dejstva. Prvič, cena, ki jo uporabniki, to smo mi vsi, plačujemo za energijo, ne vsebuje le porabe, ampak tudi dajatve in omrežnine. Ta omrežnina je zelo pomembna za okrepitev elektroenergetskega sistema in uvajanje novih brezogljičnih tehnologij, kot so toplotne črpalke, sončne elektrarne in mobilnost. Drugič. Na ceno energentov, poleg ponudbe in povpraševanja, vplivajo tudi geopolitični pretresi, kot so vojne. Odvisnost od uvoza energentov iz drugih držav lahko zmanjšamo z energetsko samozadostnostjo. Na področju elektroenergetike smo uvozno odvisni do 20%. Potrebujemo nove proizvodne enote v Sloveniji, pomembno pa je tudi doseganje čim večje energetske učinkovitosti in energetske samozadostnosti na ravni posameznikov in skupnosti. Tretjič. V Sloveniji največ energije porabimo za promet. Sledi industrija, tretja so gospodinjstva. Če želimo varčevati z energijo, se moramo truditi prihraniti tam, kjer so porabe največje. Naprimer, v naših gospodinjstvih je to gretje prostorov in vode. Izven naših domov pa lahko veliko energije prihranimo na področju mobilnosti. Kadar glede na razdalje ne gre, se torej raje premikajmo kot pokončni ljudje, torej peš ali pa s kolesom. Ali pa na druge, čim bolj trajnostne načine, naprimer z javnim transportom. Video je nastal v okviru spletnega izobraževanja, ki ga za krepitev energetske pismenosti izvaja društvo Enlight, podpira pa družba Eles. Vsebine spletnega tečaja pripravljamo v sodelovanju s projektom Energetski prehod Slovenije. Še več informacij o energetskem prehodu in s tem povezanih izzivih najdeš v spletnem tečaju Enlight. Klikni na www.enlight.si. Nekje. Tukaj se je spisalo. Adio!